do domov, tistih v zasebnih hišah in do strjenih naselij vodijo ceste. Po veliki občini, kakršna je Laško, je 85 naselij med seboj povezanih s 425 km cest in javnih poti. Komunala vzdržuje vse lokalne ceste in večino najpomembnejših krajevnih poti. To dan danes res ni mačji kašelj, saj morajo biti ceste tudi po najhujših neurjih nemudoma prevozne, da gredo lahko občani čim prej po svojih poteh. Velika pridobitev tistim, ki za ceste skrbijo, je novi stroj za strojno izdelavo bankin. Prav te so najbolj občutljivi del cestišča, zlasti tam, kjer so ceste tako ozke, da se lahko srečata le dva pametna voznika. No, tudi po zimi, kadar po krajino pokrije debela snežna odeja, morajo biti ceste čim prej očiščene in prevozne. In občanov, ki morajo v službo, pač ne zanima, s kolikšno centimetrsko natančnostjo se gibljejo po cestišču tovornjaki in traktori, ki odstranjujejo sneg, tudi na meji zdrsa. Skrbim za vsa vozila, za redne preglede nekako, za vzdrževanje, da lahko vozila nekako normalno delajo svoje dela. V vseh teh letih je naša firma zelo veliko napredovala in tudi vlagala v stroje, naprave in vso tehniko, ki je potrebna za neko komunalo. Še nekaj desetletij nazaj se z odpadki nihče posebej ni ukvarjal. No, tudi toliko, kot jih ustvarimo zadnja leta, jih niso poznali, saj niso kupovali majhnih USB ključkov v veliki embalaži, ne piva v pločevinkah, še manj mineralne vode v plastenkah. Tega niso poznali. Zato je bilo odpadkov manj. Ako se jih je nabralo, so jih odvrgli v bližnji potok ali kar reko. V Laškem občani odpadke zbirajo ločeno že več kot 15 let. Komunalci pa jih odvažajo in prebirajo na deponiji, sortirnici. Kljub ozaveščanju pa se med mešanimi komunalnimi odpadki znajde marsikaj, kar med takšne odpadke ne sodi. Izvajamo gospodarsko javno službo ravnanja z odpadki, to pomeni, da izvajamo zbiranje in odvoz odpadkov, izvajamo pa tudi prvo fazo obdelave na našem zbirnem centru Strensko. Tudi na javnih površinah, za katere skrbi komunala, se pogosto znajde kaj takega, kar tja ne sodi. Na travniku recimo po prireditvi, po pivu in cvetju. Sesanje vsega, kar tja ne sodi, je najhitrejše in najtemeljitejše. Ali na ulici? Pred leti je bilo embalaže po tleh toliko, da si težko predstavljamo. Potem je treba zaradi čednosti in čistoče ulice še oprati. Tudi pometanje sodi zraven. Tja, kamor veliki tovornjaki ne morejo, gre majhen, okreten, energetsko varčen in priročen električni avtomobil. In še vedno metla. Te najbrž tudi zelo sodobna tehnologija zlepa ne bo nadomestila. Razen ulic urejajo še druge utrjene površine, asfaltirane in peskane poti ter parkirišča. No, obrezovanje grmovnic in žive meje sodi zraven, kot tudi obrezovanje ali rušenje dreves, kadar je takšno opravilo potrebno. In košnja. Več kot 11 hektarjev je površin, ki jih komunalci kosijo. To pa je že površina za solidno kmetijo. Standardi za javne površine so seveda povsem drugačni kot na kmečkem posestvu. Košenj je več in tudi kosilnic, s katerimi kosijo, je cela vrsta. In spretnih koscev. Konec pomladi in v začetku poletja trava hitro raste in kosilnice brnijo zelo pogosto. No, tudi odjemna mesta za javno razsvetljavo je treba večkrat pregledati. Je čas življenja in čas slovesa. Ko pride slovo,
komunalci pripravijo vse potrebno za pogrebno slovesnost nekoga, ki je umrl. Komunala Laško upravlja z 10 pokopališči v občini, ki so razsejana po vseh krajevnih skupnostih. To je še posebej občutljivo delo, saj je pogreb slovo od nekoga, ki nam je kaj pomenil. Ustreči nekomu, ki je čustveno prizadet, pa vedno ni lahko. Bolj kot ne vedno pa skušajo ustreči vsem tistim prebivalcem, ki bivajo in delajo v več kot 1030 enotah, stanovanjskih in poslovnih prostorih, s katerimi upravlja komunala. Dobra tretjina jih je v lasti občine, ducat pa državnega stanovanjskega sklada. Večina pa jih je v lasti etažnih lastnikov, torej fizičnih oseb. Glede na starost objektov se večina etažnih lastnikov trenutno odloča za toplotno izolacijo fasade. Velika spodbuda pri teh obnovah so nepovratna sredstva ekosklada in pa zmanjšanje stroškov ogrevanja. To se lahko zmanjša tudi do 30% na objekt. Do sedaj smo obnovili nekje 60% teh objektov, kjer so take investicije možne oziroma izvedljive. Splošni sektor pa je tisti vezni člen, ki vse druge dejavnosti povezuje. Pri nas se ukvarjamo z obdelavo vseh vrst podatkov. Poleg tega v bistvu se ukvarjamo tudi z kadri, to se pravi kompletna kadrovska evidenca, izdelava obračunov za smeti in pa za upravljanje z stanovanji, ker pač smo tudi upravniki. Izdajamo ostale račune za vsa ostala področja, potem obračunavamo plače, knjižimo vse prejete račune in pa izdelava vseh poročil, ki jih pač rabijo zunanji izvajalci ali pa vodstvo podjetja. Je čas praznovanj in čas dela. Ko gre za praznovanje, se je treba znati ozreti nazaj, da vemo, kako bi bilo dobro pot nadaljevati. Vesel sem, da je nekako komunala Laško ostala v rokah in v lasti lokalne skupnosti, s čimer lahko lokalna skupnost mnogočem vpliva na delovanje te organizacije v naši občini. Sveja pa si kot župan želim še naprej tako dobrega sodelovanja kot sedaj z komunalnim podjetjem Laško in vsi skupaj z vodstvom komunale, kot tudi vodstvom občine Laško, da se bomo še naprej po najboljših močeh trudili za čim boljše storitve naših občanov. Zaradi svoje družbene odgovornosti, poslovne etike in strokovnega dela komunala Laško uživa visok ugled v skupnosti komunalnih podjetij. Komunala Laško velja kot zaupanje vreden in zanesljiv poslovni partner. Navedeno je tudi razlog, da smo komunali Laško v letošnjem letu podelili priznanje zbornice komunalnega gospodarstva, saj je večji del svojega obstoja tudi aktiven in pomemben član naše zbornice. Takšna je pripoved o komunali Laško, sestavljena iz kapljic vode, besed in ljudi. Besede skupaj, z vami in za vas, odgovorno do okolja, pa niso le geslo. Niti kapljice vode, ampak dejanja. Delo človeških rok vsak dan.